Živjo učenci, tole je moj prv vlog ever. Upam, da mi bo ratel, evo, učitli smo na nek način vaši influencerji in to je to. Šolarji, oziroma rekel bom domarji, za vas imam eno pesem, ki jo prvi črvi zelo dobro poznajo, ampak besedila pa noben ne pozna tegale. Hej, ne se družit, bok ne dej, virus na vrata trka, tok, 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 tok. Hej, roke umivaj kar naprej, ne se lupčkat, karantene se držimo, skupaj za šolo vse naredimo. Šola od doma, solit se pojdi ti, korona, šola od doma, zmoremo izziv. Šola od doma, naj bodo dnevi ali tedni, končno na igrišču se srečamo vsi. Hej, bodi priden, fajn se mej, zapomni si, vse doma se naučiš, da skupaj zdrav se z nami veseliš. Šola od doma, solit se bodi ti, korona, šola od doma, zmoremo izziv. Šola od doma, naj bodo dnevi ali tedni, skupaj na igrišču se srečamo. Čau!